nedelja sopa svite maše do povdana. V tem tednu, ki je pred nami, je v torek zvečer na Viču, v Antonovem domu, večer plus, kjer je molitev in tudi priložnost za sveto spoved, še posebej za mlade. Prav tako bo v petek na Rakovniku adventni duhovni večer, to je srečanje mladih in tudi priložnost za sveto spoved. Petek bo tudi dopoldan obisk starejših in bolnih na domu pred praznikom Jezusovega rojstva. Če poznate tudi starejše, ki ne morejo v cerkev, lahko kar pokličete po telefonu za obisk pred praznikom. V soboto zvečer pa bo tukaj na Brezovici po sveti maši adventni slavilni koncert z adoracijo. To je molitveni večer, ki ga s pesmijo pripravlja mladinski pevski zbor in mladinski pevski zbor Anima. Tudi v soboto zvečer bo priložnost za sveto spoved. Spovedni dan za našo župnijo pa bo prihodno nedeljo, to je četrta adventna nedelja, od 17. dalje. Prihodno nedeljo, že v soboto zvečer, bodo skauti prinesli lučni ruh iz Betlehema kot znamenje povezanosti s svetim krajem, kjer je rojen odrešenik. Prav tako bo lučni ruh in vseh nedeljskih svetih mašah. Za čiščenje cerkve v soboto pa je na vrsti Drobniška cesta. Med sveto mašo nisem nič omenil svetega Ambroža in zavetnika Čebelarjev, ampak je že v stari zavezi opis o delu Čebelarjev in Čebel. Ker ko so šli Izraelci v obljubljeno deželo, so šli v deželo, kjer teče ta mleko in med. Že takrat se pojavi čebelarstvo. Danes sem veliko govoril o Janezu Krstniku. Ta mož je tu podoben. On je jedel med divjih čebel. S tem se je prehranjeval. Ampak najvišja oblika dela čebelarjev in čebel pa se omenja prav v velikonočni hvalnici. Tukaj na začetku praznovanja Velike noči v hvalnici pojemo, da je velikonočna sveča, ki predstavlja Kristusa, delo mrtvih čebel. Zato vedno zavarjam in tudi se trudim, da je velikonočna sveča vedno voščena, ker je delo mrtvih čebel. In tako je tudi tukaj na oltarju znamenje hvaležnosti za preteklo leto, med in tudi srno je zelo, da je oboje prisotno. Vose, ki so ga naši predniki uporabili tudi za razsvetljavo, za luč, za sveče in med, ki je res. Ne samo nekaj, tudi danes med velja za živilo, ki je zdigneno na višjo raven, nekaj lepega.
bodimo hvaležni za vse darove, ki jih imamo. To je tudi znamenje Božje bližine. Po našem prizadevanju, pa tudi z blagoslovom, ki prihaja od Boga. Zato ga prosimo za mašni blagoslov. Gospod z vami. Blagoslovi vas, vsemogočni Bog, Oče in Sin,